Dober večer, drage dame in dragi gospodje, ter vsi tisti, ki niste kupili vstopnice. V tem prostoru ste na lastno odgovornost. Če boste ovadeni, ker vas bodo spoznali za krivega združevanja v hudodelsko združbo, vam denarja za vstopnino ne bomo povrnili. Kar boste slišali danes, ne govorite naprej. Ugasnite vse elektronske naprave in pripnite varnostne pasove. Izhodi v sili so na vaši levi, desni in spredaj. Kajenje ni dovoljeno. Na oder prihaja kulturno-umetniško društvo Reporter Milan. In bi imel tematska volišča, recimo eno tako volišče bi bilo na Tezno. In ko bi na Tezno prišel volit, bi to tako zvenelo, ko bi vrata odprl. Pa če ti doca bolane, ajde fiko dajmo listi, če ima niko drug osim Turka, ali jasno? Hvala, kreci brate, dajmo na naške popke, zakružio Turčina, ajde živeli! Tako je pa kulturni program. Ko so čistilke vdarle noc kam kam. Ah, kaj si ti, no? Pa to nekaj tak. To so bile vse v kostimi, to so bile one kikle, peter, tu neke rože gor, pa noge kosmate. Tako je bilo včasih kosmato, ker včasih je veljalo bolje kosmata, bolje bogata, ne se razumije. Ja, normalno. Jestino. To ni bilo nič čudnega, če bi zdaj recimo iz nekega kota po 15 minutah jaz prišel vun, jože, daj mi veni špricer, pa bi najlepši, to se nič ne plače. Zato se da nazaj spomnim, niti ni bilo tako normalno. Potem sem se začel briti, pa vun tufat, pa to ne. Evo, in zato je kriza, papa niti več ko smata, ni tako. Človek narejal vse, mislim, daj. Daj narejal z Maribora. Maribor bi se s temi radali najdražje mesta na svetu. Pa jebeš Tokio, New York pa London. Ti lav greš zdaj iz Tezna do Podmuharja, napaziš, pa imaš dva jurja, pa pih več ko mura, narejstvo.